Evangelij po Lukežu, drugo poglavje. Zgodi se pa tiste dni, da izide povelja od cesarja Augusta, naj se popiše v svet. To popisovanje je bilo prvo, ko je vladal v Siriji Cireni. In šli so vsi, da se zapišejo, vsako svoje mesto. Napoti se pa tudi Jožef iz Galileje, iz mesta Nazareta v Judejo, v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davidove hiše in rodovine, da se zapiše z Marijo, zaročeno mu ženo, ki je bila noseča. Zgodi se pa, ko sta bila tam, da se dopolnijo dnevi, da porodi. In rodi sina, svojega prvenca, ter ga povije v plenice in ga položi v jasli, ker jima ni bilo prostora v prenočišču. In pastirji so čuli v tistem kraju pod milim nebom in so stražili po noči svojo čredo. In Gospodov angel pristopi k njim in Gospodova slava jih obsije in silno se prestrašijo in angel jim reče: Ne bojte se, kajti glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo vsemu ljudstvu, ker vam se je danes rodil zveličar, ki je Kristus Gospod v Davidovem mestu. In to vam bodi znamenje. Našli boste dete, v plenice povito, ležeče v jaslih. In hipoma se pokaže z angelom množica nebeške vojske, ki so hvalili Boga in govorili: Slava na višavah Bogu in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. In zgodi se, ko odidejo angeli od njih v nebesa, pa reko pastirji med seboj: Pojdimo do Betlehema in poglejmo to reč, ki se je zgodila, ki nam jo je oznanil Gospod. In pridejo jadrno in najdejo Marijo in Jožefa in dete, da leži v jaslih. Ko pa ga vidijo, oznanijo vest, ki jim je bila povedana o tem detetu. In vsi, ki slišijo, se čudijo temu, kar jim pripovedujejo pastirji. Marija pa ohrani vse te besede, premišljujoč jih v svojem srcu. In vrnejo se pastirji, slaveč in hvaleč Boga za vse, kar so slišali in videli, kakor jim je bilo povedano. In ko se dopolni 8 dni, da ga obrežejo, mu dado ime Jezus, katero je bil imenoval angel, preden je bil spočet v telesu. In ko se jima dopolnijo dnevi očiščevanja po Mojzesovi postavi, ga prinesel v Jeruzalem, da ga postavijo pred Gospoda, kakor je pisano v Gospodovi postavi. Vsak moški prvorojenec naj se imenuje svet Gospodu in da opravijo daritev po tem, kar je rečeno v Gospodovi postavi, dve grlici ali dva golobiča. In glej, v Jeruzalemu je bil človek, ki mu je bilo ime Simeon. In ta človek je bil pravičen in pobožen in je čakal Izraelovo tolažbo in Sveti Duh je bil nad njim. In Sveti Duh mu je razodel, da ne bo videl smrti, dokler ne zazre Gospodovega Kristusa. In pride po duhu v tempelj, in ko prineso starši otroka Jezusa v tempelj, da opravita zanj pošegi postave, ga vzame tudi on v svoje naročje in hvali Boga in reče: Sedaj odpuščaš svojega hlapca, Gospod, po svoji besedi v miru, ker so moje oči videle tvoje zveličanje, ki si ga pripravil pred obličjem vseh narodov, luč v razsvetljenje poganov in v slavo tvojega ljudstva Izraela. In njegov oče in njegova mati se čudita temu, kar se je govorilo o njem. In blagoslovi ju Simeon in reče Mariji, njegovi materi: Glej, ta je postavljen v padec in v vstajenje mnogim v Izraelu in za znamenje, kateremu se bo nasprotovalo. A tebi sami meč presune dušo, da se razodenejo misli iz mnogih src. In bila je tu prerokinja Ana, Fanuelova hči iz Aserjevega rodu. Ta je očakala visoko starost, ko je bila živela z možem 7 let po svojem devištvu, je bila zdaj vdova okoli 84 let. Ona ni odhajala od templja in je s postom in z molitvami služila Bogu noč in dan. In ta pristopi ravno tisto uro in je hvalila Gospoda in govorila o njem vsem, ki so čakali odrešitev Jeruzalema.
In ko vse po Gospodovi postavi izvrši, se vrnejo v Galilejo, v svoje mesto Nazaret. A dete je raslo in se krepilo v duhu in se napolnjevalo modrosti in Božja milost je bila z njim. In njegovi starši so hodili vsako leto v Jeruzalem na paschalni praznik, in ko mu je bilo 12 let in so šli v Jeruzalem po navadi tega praznika, je šel z njimi. In ko so dopolnili praznične dni in se napotili domov, je ostal deček Jezus v Jeruzalemu in njegovi starši tega niso vedeli. Misleč pa, da je pri potni druščini, prijdete dan hoda in ga iščeta pri sorodnikih in pri znancih. In ko ga ne najdeta, se vrneta v Jeruzalem in ga iščeta. In zgodi se po 3 dneh, da ga najdeta v templju, kjer je sedel sredi učenikov, ter jih poslušal in jih vpraševal. Čudili so se pa vsi, ki so ga poslušali, njegovemu razumu in njegovim odgovorom. In ko ga ogledata, se zavzameta in reče mu njegova mati: Sin, kaj si nama storil tako? Glej, tvoj oče in jaz sva te z žalostjo iskala. On jima pa reče: Kaj, da sta me iskala? Mar nista vedela, da moram biti v tem, kar je mojega očeta? In ona dva nista razumela besede, ki jo je jima rekel. Ter gre z njima in pride v Nazaret, in bil jima je pokoren. In njegova mati je hranila vse te besede v svojem srcu. In Jezus je napredoval v modrosti in rasti in v milosti pri Bogu in pri ljudeh.